Vitamin D, zdaj po zimi ga je vredno jemati, sploh če smo v tretjem življenjskem obdobju, ampak dejansko zaradi onesnaževanja ga je pomembno, da ga vsi jemljemo. Naše kosti morajo biti elastične, prožne in se pravilno obnavljati. Vse, ki imamo pega D3, to se vzame 5 kapljic po zajtrku. Jaz vedno kombiniram bazičen prašek, ta D3 skupaj z bazičnim praškom. Zakaj? Zato, ker telo, ki je zakisano, se ta D3 ne bo absorbiral pravilno. Zato je treba to vzeti 2 zvečer, da te razkisa in zraven zjutraj 5 kapljic tega po zajtrku. Ta je za vegane. In je zelo dober, torej je tudi vegan, ne praktično. Pa imamo še vsak en drugi D3, to je dekoro, ki je v spreju. Je tudi malo kus po menti, je malo boljši, vendar ta ima zdraven vitamin D in K2, ni pa za vegane. Je pa meni ljubi, zato ker je dober okus, tudi tega kombiniramo skupaj z bazičnim praškom zvečer. Torej 2 zvečer in 3-krat pošpricamo pod jezik zjutraj po zajtrku. Za zdrave kosti, za zdrave ledvice, za zdrav imunski sistem je D3.